Jasmina Jerant, organizatorka, ena izmed organizatork letošnjega festivala Rdeče zore. Kaj sploh je ta festival? Je festival Rdeče zore je v bistvu potekal na Metelkovi že od leta 2000, se pravi letos deveto leto. Leta 2000 so se združile ženske, ki delajo na Metelkovi v vseh teh različnih prizoriščih. Ker so takrat ugotovile, da kljub temu, da opravijo glih toliko dela, kot pač moški del Metelkove, oziroma mogoče celo včasih več, da je njihovo delo na nek način prezrto, ne dovolj cenjeno. In so se zato odločile, da ravno na 8. marec v bistvu priredijo ta festival, ki je predvsem namenjen druženju in druženju tako obeh spolov in proti nekemu recimo proti kapitalizmu, proti nek anarhističen koncept. Na vaši spletni strani piše, da drezate tja, kjer boli. Kje sodobno žensko boli? Sodobno žensko, kjer boli, to je v smislu tega vsega, kakor je v bistvu preko družbe, kako oziroma kakšen je odnos družbe do žensk. Kako ga vi občutite? Ja, jaz bom najprej tako rekla, da ženske pravice so človekove pravice in da se to dosti krat prezira oziroma se tega ne jemlje, kot da je to problem. Pozablja se, da so ženska družbena skupina marginalizirana. Še vedno imamo problem, na primer, gospodinsko delo je neplačano. Imamo tudi problem nižjih plač, kljub enaki izobrazbi pa izkušnjam in tako naprej. Imamo tudi ta problem, ko se v bistvu ženskam usiljuje neko zunanjo podobo, kaj je dobro in kaj ni dobro. In tudi delo, samo kulturniško delo, na primer v književnosti imamo primere, ko se govori o ženski pisavi. Meni se zdi ta recimo, termin sporen zaradi tega, ker se pravi, da se ločuje žensko na moško pisavo. Se pravi, da ženske pišejo na drugačen način, ocenjuje se žensko pisanje kot bolj čustveno, da to je pač tako lepo žensko napisano. Ne? In mislim, da to v vseh sferah, predvsem pač tudi v umetnosti. In zato tudi na Metelkovi skozi Rdeče zore se skuša izpostaviti tako uveljavljene, kot neuveljavljene avtorice, ki drugače nimajo priložnosti. Aha. Na vaši strani pa tudi piše, da se oddaljujete od ločevanja spolov. Ja, se oddaljujemo od ločevanja spolov, je v bistvu najprej bi poudarila rada to, da gre za to, da ne iščemo nekega bistva ženske, nekega bistva tako na biološkem, kot tudi na nekem družbenem principu, ampak gre za to, da konec koncev se treba zavedati, da smo ljudje, en in drugi spol. In konec koncev so tudi moški na nek način iz tega sistema, ki vedno bolj postaja vulgarni kapitalizem, ravno tako na nek način zatirani in izkoriščani kot ljudje. In zato je ta razlika, ki je nič nočemo delati, ampak pač izpostavljajo tudi, da smo ljudje in da med nami ni praktično teh nekih razlik in da ravno zato si zaslužimo enako obravnavanje. Na tem festivalu organizirate raznovrstne delavnice, od ne vem, razstav, pogovori, šiviljske delavnice. Imate pa tudi take, ki so v bistvu bolj nekako tipične za moške, ne vem, računalniško, mehaniško. Se vam zdi, da je ženska na teh področjih še zmeraj oziroma je zapostavljena? Če povem čisto tako neki banalni primerjavi, ve se, da v večini moški igrajo več šah kot ženske. Gre za ta princip, da se že od malega dejansko ukvarjajo bolj s fantki, ko igrajo šah. In isto je ta primerjava, pač fantom se pokaže, kako se avto popravlja že od malega, medtem ko se pokaže nam, kako se kuha, pospravlja stanovanje in češe barbike in hkrati daje pit mleko tem lutkam, dojenčkom. In je v bistvu zaradi tega, ker je že od izhodišča se dela te razlike, te v spolnih vlogah, prihaja tudi do tega, da dejansko ženske avto ne znajo popravljati, ampak ne zato, ker bi bila bolj neumne, ampak zato, ker niso imeli priložnosti, da bi jim to nekdo pokazal. In prav zaradi tega so te delavnice tudi organizirane, tako tudi računalniške, kot so za software in hardware, kjer se recimo na eni od delavnic razstavilo računalnik in se ga spet sestavilo, ker se mi zdi fantastično, da se pač vidi, kaj ta zadeva sploh vsebuje, da ni samo ta pokrov. In na ta način v bistvu se da ženska možnost, da se končno nekdo pokaže te zadeve in se naučijo. In lahko tudi same rešujejo pol te svoje težave, kot če crkne avto ali pa računalnik. Kakšne so feministke danes?
ne morem dati neke generalne opaske, zaradi tega, ker je feminizem ima toliko svojih vej in različnih svojih struj, da je praktično nemogoče reči, kakšne so danes feministke, če govorimo o tem, kako izgledajo in hkrati tudi, ali so močne ali ne. Mislim, da je zanimiv, če že prav moram reči, recimo princip, mislim, nek feminizem, nek kvazi commercial feminizem, ki ženskam dopoveduje, ala nadaljevanke Sex and the City, ala revije Cosmopolitan in podobne, ki ženskam dopoveduje, da bojo svobodne, samostojne in močne, takrat, ravno takrat, kadar bojo v bistvu ugajale in da kao, zdaj si ti pač svobodna ženska zaradi tega, ker pač tako oblečeš kratko krilo, manjši globok dekolte in karkoli. Ker je daleč od tega. To ni noben problem, ti lahko to narediš, ampak hkrati moraš razmišljati tudi o tem, da imajo ženske še kaj več za pridobiti v življenju, razen tega, da ugajajo. In to je ta kvazi, ki prepričuje, da je feminizem, to je v bistvu nek tak ameriški feminizem, je pa recimo, imaš feminizem, ki se tudi aktivira za različne. Zdaj lahko pohvalimo, je končno uspelo, da so sprejeli zakon o družinskem nasilju, ker do zdaj ni bilo definirano, kaj je družinsko nasilje in hkrati s tem, da so dobili nasilneži samo v bistvu prepoved približevanja oziroma so celo ostali v doma, medtem ko, ker pač, če vemo, materinski domovi so na eni strani družbeni absurd, sodobni absurd. Ok, rabimo materinske domove, ampak je absurd, da se žrtve zapira pred nasilneži. Žrtve, se pravi mame z otroki ali pač sami ženske, morajo bežati pred nasilneži in se zapirati materinske domove, da jih oni ne dosežejo. To je totalen družbeni absurd. In še takrat, kadar ne bomo rabili materinskih domov, bomo lahko rekli, da smo nekaj naredili. Dokler rabimo, so sicer nujno zlo, ampak dokler jih rabimo, dokler so, to pomeni, da nekaj sistemom ne štima, da je legislativa totalno slaba. Tako da tle je mogoče en dober korak zdaj pri tem novem zakonu. V zakonodaji je treba postopati tako, da so tisti, ki so nasilni, nastradajo, da ne nastradajo žrtve, s nekaj se mojo skrivati. Kakšen je doprinos tega festivala, torej k slovenskim feministkam oziroma nasploh ženskam? Rdeče zore je edini tak festival v Sloveniji. Tovrstni festivali niso redkost v tujini. Prihaja zaradi tega tudi do mednarodnega povezovanja med različnimi organizacijami, tudi zunaj Evrope. Doprinos, zdaj se postavlja vprašanje, če kdo kaj od tega odnese. Jaz mislim, da vsak posameznik, vsaka posameznica ima priložnost prisostvovati zanimivim dogodkom oziroma recimo nekim umetniškim inštalacijam, in ki opozarjajo na stanje v družbi in se hkrati vprašati preko tega prespraševanja skozi umetnost, skozi aktivizem, skozi teorijo, se sami najti v bistvu neko vprašanje o sebi in si na njo tudi odgovarjati, kaj se da narediti in zakaj se te stvari, oziroma kaj se dogaja, kaj se da narediti in kako, ali je kakšna možnost, da se začne drugače razmišljati in drugače delovati. Kakšna je ta povezava z 8. marcem? Kako vi kot festival pač ovrednotite ta praznik? 8. marc je prelep praznik. Sploh, če se ima zraven še kakšen rdeč nagel, ki tako asocira pač na neke vrednote, ki so 8. marc tudi izpostavile. Ampak, tako kot je nekoč rekel Matjaž Hanžek, je problem v tem, da imamo praznik enkrat na leto, ki naj bi povedal, da zdaj je pa vse cool. Da konc koncev bomo mogoče takrat imeli v družbi vse urejeno, kadar takih praznikov, ki bi poudarjali neko družbeno skupino, ne bomo rabili več. Te stvari se popravljajo, mislim, da so dosti boljše, kot so bile včasih. Ampak so še zmeri problemi, še zmeri so pomankljivosti v sistemu in je pač treba čez celo leto se truditi za to, ne pa za 8. marc so vsi polni sladkih besed. Tako da v tem smislu, da mogoče 8. marc je sicer čudovit praznik, sem mogoče bo boljšega, kadar ga ne bomo imeli, bomo lahko šele rekli, aha, se v bistvu ne rabimo častiti, ker častimo že vsak dan. Kaj bi ti
zaželela slovenskim ženskam za 8. marec? Ne se podrejati, čim več moči in ne se pustiti prestrašiti.